nekdo, ki prihaja v naš civilizacijski prostor v zgodovinsko zelo občutljivem trenutku in si zakrije obraz. Jaz moram reči, jaz tega ne toleriram. Meni je tu konc tolerance do tradicije, do religije. V tem civilizacijskem prostoru, v katerem smo, hodimo vsi odkritega obraza, zato, ker še to je nevarno, da je kdo terorist, tudi če ima odkrit obraz. In se mi zdi, da ta diskusija, ne, ki je tudi znotraj Slovenije bila, je bila na mestu. In... Ja, jaz sem zdaj malo skeptična, ne, do tega, kar sem slišal na splošno o monoteistični pa o drugih religijah. Lejte, če ne bi bilo človeku sile, pa po nas, ne, se ne bi do semle premajali. Bi bili na pokopališču. Brez sile ne gre. Moč je potrebna, brez tega ne gre. To vsako živo bitje je živi, dokler ima moč. Za nas je samo vprašanje, kako to moč regulirati in kanalizirati. Da nismo drug drugemu volkovi, ne? Ampak da smo sestre in brate, recimo. In religije so pač eden od poskusov v človeštvu kanalizirati religijo tako, da se življenje ohranja. V prid življenja. Religija pa jasno, da potem tako ne more drugače delovati tudi kot simbolni sistem, ki povezuje in osmišlja. Kako hitro ste pa vi ena skupina, se vam zgodi, da imate proti sebi drugo skupino, ker vi hodite po njenem teritoriju ali pa oni po vašem, ali pa ga želijo. Zdaj se pa lahko mirno zmenite, ali pa se bote stepli. To je to. In recimo vzamemo budizem, preslabo ga poznamo. Poznamo neko zgodbo, ki je nastala sredi 19. stoletja o budizmu, ki so jo prinesli Evropejci od tam sem, češ, vidite, oni so pa tak pridni, mi pa nismo. Ko da tam ne bi imeli ves čas vojn in klanja, kot je bilo tudi v zahodnem delu sveta. Kamikaze pomeni božanski veter. Zen je odločno podpiral to. Potem res je, da je Buda odreagiral na določen hinduizem. Hinduizem, vete, da je v bistvu ep arijskega osvajanja indijske podceline. Ne? In se je to mitologiziralo in bogovi so zadeve pelali za arice, ki so si druge podredili silo. In v 16. stoletju je reakcija v Indiji na takšen hinduizem. No in zato je v prvi fazi, ampak kratko obdobje, verjetno pri Budi, zdaj zgodovinari se sprašuje, če obstaja on ne, ampak to je spet druga stvar. Kralj Ašoka, ki je vzel cesar, ki je velikanska figura v budizmu, je recimo naredil ukrep, ki mu bomo vsi ploskali, dokler ne vemo, za kaj gre. Prepovedal je ubijanje živali. Kaj je kolateralna škoda? To je prepoved vseh hindujskih obredov. To je prepoved hindujske vere na fin način. A veste, tako, ker če bi zdaj prepovedali prodajati vino samostanom in župnijam, kaj bi to bilo? Ne zato, da ne bojo župniki pijanci, ampak zato, da ne moremo švati. Ne? Hočem to povedati. Moramo, ne smemo nebenega idealizirati, pa nebenega diabolizirati. Poskusimo mirno stvari analizirati. Kar se tiče torej nasilje, zakaj se zdi, da je ga je zdaj v islamu več? Glejte, muslimani in muslimanske države so podpisale deklaracijo o človekovih pravicah. In so tudi bile, 8 ali 9 jih je bilo, takrat že obstajalo, ko se je deklaracija pisala in podpisala, Saudova Arabija ni. Zaradi tega, ker je bil govor o možnosti spremenjenja v 18. členu deklaracije. Kasneje, deklaracija je moralno obvezujoča, kasneje, pravni akti, je pa slučajno tudi 18. člen za kulturne pravice in tako naprej, je versko svoboščino,
so pa zato, da bi se lahko muslimanske države vse brez izjeme podpisali tudi ta pakt, so pa ta členčič o, da je možno spreminjati vero, dal ven. No, in morate videti takrat, ko so se človekove pravice podpisale, jih v Parizu 8. Decembra 1948. leta komunistične države z Jugoslavijo vred niso podpisale. Muslimanske države pa so. Ko so nastale samostojne države, konc kolonialnega obdobja, ni bilo težava vprašanje pristop OZN, podpis vseh teh dokumentov. Težave so se začele, ko so v islamskih državah propadli, skrahirali razni socialistični, modernistični in ne vem kakšni režimi. In zato v 90-ih letih so islamski politiki naredili islamsko deklaracijo človekovih pravic v Kairu. To je bil zaradi družbenih sprememb in pritiska množic, ker so se zahodni modeli, rečemo, predvsem socialistični, skrahirali, so ustvarili svoje človekove pravice, ne da bi zanikali te prislužnih država, ki se jih ravno tako podpisali. In tam se pa začne vsa zakonodaja, vse, kar to piše, je, mora biti v skladu s šarijo. In se konča ta zadnja dva člena, 24 pa 25, enako. In ja, skladno šarijo pa je tudi recimo kamenjanje. Pa je sekanje nekatere pač roke. Lopo. Tu je pa zdaj težava. Mnoge države seveda tega, ki so podpisale, ne počnejo, nekatere pa to izvajajo. In ta ISIS, islamska država, točno to počne. Zakaj to počne? Zato, da bi pokazala svojo propagando, ne? Da bi pokazala, da je ona najbližje izvornemu islamu. To je njihova ideja. Zdaj, ko je Saudova Arabija dala umori okoli 50 teroristov, med njimi 4 šite, je to storila zato, da bi pokazala, da so oni tudi zvesti prvotnemu islamu in da ne prenašajo heretikov, kar so šiti, in seveda tistih, ki uporabljajo nasilje proti muslimanom, to so pa domači, rečo, politični disidenti, ki rušijo vahabitski red v Saudovi Arabiji. Veste, tako da tukaj glede nasilja je treba zadeve postaviti v kontekst. Nasilje se ne potegne naravnost iz svete knjige. Ne? Sploh je bilo, recimo, Ramadan Tarik, ne, ki je nekako lider idejni, v Švici živi, knjige piše res veliko proizvodnjo, je Sarkozy, ki je bil francoski notranji minister, imel javno debato na televiziji in mu je Sarkozy ravno to očital, da recimo kamenjajo ženske in da sekajo roke v določenih primerih. In njegov odgovor je bil tale. Odgovor je bil, tukaj jaz predlagam moratorij na to početje, zato ker Evropa nima posluh za to. In nekaj podobnega je prejšnji mufti Džogić v intervjuju, v dnevniku, rekel glede kamenjanja žensk, pravi Ljerka, ne Ljerka, ta ne, oh, novinarka. Ranka je velja. Pravi, ampak nam se pa to ne zdi fajn, da ženske kamenjate za plešuštvo. Je pa rekel, se vidi, da niste muslimanka. A veste, pa se ona na tem neč ni pol naprej več zgražala z kakih feminističnih pogledov, kar bi seveda se, če bi kater katoličan kaj daleč od tega rekel. No, hočem povedati to. Danes sem pa na radiju slišal doktorja Nedžada Grabusa,
na vprašanje glede pokrivanja, je pa rekel, osebno sem mnenja, da je obraz najlepše, kar ima človek, in da ni dobro, da se ga skriva. Naj pa končam s temle, v Sloveniji ni treba delati velike burke zaradi burk. Naša zakonodaja določa, da se ne smete voziti kamuflirani, plačali boste 45 evrov na pusta, če boste imeli larfo gor, če grete v banko, vas bojo takoj zaprli, za masko in tako naprej. Pri nas zakonodaja obstaja, tako držimo se jo. Marjana, še z vaše strani glede vprašanja nasilja, in jaz bi potem počasi to diskusijo pelil v zgodbo, ki je pač danes najbolj osrednja zgodba, to je vprašanje te države, muslimanske države v Siriji in pa nasilja, ki je povezano s tem, kar ste vi na začetku sama odpirala. Ja, mislim, tukaj pri nasilju, lahko sem zelo kratko, v bistvu, če recimo govorimo o džihadizmu in nasilnem islamu, če lahko tako rečem, ki dejansko obstaja kot del islamske tradicije, in ne vem, kot vemo, se opravičujejo mučeniška dejanja oziroma recimo samo razstreli, ne vem, kako se to lepo reče po slovensko, teroristični napadi. V zameno za raj, ki ga neposredno po svoji smrti doseže mučenik za nagrado, ker je svoje življenje žrtvoval za islam. Vse to obstaja, vse to je dejstvo, je stvarnost v islamu. Ampak kot neko gibanje, ne kot celota, je zapisano sicer tudi v Koranu, ni pa večina muslimanov ne živi v takšne skrajnosti svojega islama, da bi se dejansko žrtvovali v tem smislu, ker džihadizem jim pomeni predvsem pot stremljenja k življenju v islamu in polnosti. In to je ta napor za Boga. Tukaj jaz sama edino, kar vidim, je, ne vem, kakšni povezavi je to, res ne vem, kakšni povezavi je to s trkom civilizacije, zato ker samo vidim to kot del islama, ne kot celoto islama, pa tudi ne vidim, da bi islam, mogoče ne vidim, pač nisem tega še ugotovila, ampak ne vidim, da bi islam neposredno silil v Evropo. Prihajajo prebežniki, ki so dejansko tudi žrtve teh sistemov. Prihajajo lahko tudi organizirane skupine, ki so potencialno nasilne, kar smo tudi žal videli in dejansko se tudi to dogaja, to ne gre zanikati, samo to so skupine. In meni se zdi, da če stigmatiziramo celoten islam kot ta na podlagi dejanj posameznikov, delamo krivico velikemu delu muslimanov in to se mi zdi malo problematično. No, se zahvaljujem za to istočnico, ker se mi zdi, da je dobro, da naredimo zdaj to razliko med islamom in pa islamizmom ali džihadizmom. Ne? Vi ste samo že omenila besedo džihad, ki dejansko ima dva pomena. Eno je boj samim seboj, drugo je pa tudi boj pač z drugoverci oziroma s tistimi, ki jih pač opredelimo kot svoje sovražnike. Zdaj, to, kar bi želel, da zdaj v tem zadnji fazi naše diskusije še odpremo in da gremo v to aktualizacijo trenutne situacije, ne, obstaja neka teza, ne, ki se meni zdi sporna in tudi iz vsega tega, kar ste vidno coj povedali, se na osnovi tega tudi da sklepa, da je to sporna teza. Ne. Ne moramo reči, da džihadizem nima z islamom nič skupnega. Tako kot ne moramo reči, da križarske vojne pa že žive neče nič skupnega. Torej, meni se zdi, v izhodišču je treba znati živeti tudi z esenčnimi stranmi svoje religije. In to je seveda naloga
predstavnikov vsakokratne religije. V tem primeru zdaj je tu seveda na vrsti islam, tisti, ki je pač atakiran. Ne? Vendar, če pogledamo to, ta historijat ne, tega nasilnega krila, ta historijat, recimo, če ga vzamemo samo v zadnjih stoletjih, ima svoj začetek leta 1928, ko se ustanovijo muslimanski bratje. Za začetek te diskusije bi citiral citat Saida Kuitba, če bom prav povedal, ne vem, se opravičujem, ki ga je nam znani Nasser dal ubit leta 1966. Pred njim je bil že med muslimanskimi brati znan Hasan Albana, ki je umrl leta 1949 in ta Said ga je na nek način nasledil. Citat Saida je, celotno naše družbeno okolje, ideje in prepričanje ljudi, njihova tradicija in kultura, njihova pravila in zakoni, vse to je podobno poganskemu jahili, ignorantstvu. Samo kdor Božjo suverenost razume kot absolutno, stoprocentno in jo sprejema brez zadržkov, samo tak se lahko ima za muslimana. Majhna skupnost pravih muslimanov se nahaja v konfliktu s celotno družbo. Ta konflikt je potrebno preživeti z vsemi sredstvi in džihad pomeni predvsem oborožen spopad, ki je nujno sredstvo, da se lahko uveljavi Božja vladavina. Torej, v tem citatu Saida, ki ga Nasser obglavi in njegovi pristaši potem odidejo v Saudsko Arabijo, v veliki meri se povežejo z vahabitstvom v Saudski Arabiji, iz Saudske Arabije se razširi to pod, tako rekoč po vseh, po vsem muslimanskem svetu, ne, in danes lahko govorimo o naslednjih skupinah, ki se iz tega inspirirajo, v Somaliji sahabska milica, v Nigeriji Boko Haram, v Egiptu muslimanski bratje, v Saudski Arabiji Hamad, Libanonu Hezbola, arabskem polotoku Al-Kaida in pa končni fazi to kondonira v islamski državi. Torej, kratko ta historija, ne? Ampak tisto, kar bi želel, da mi ze te diskusije nekako tudi razčistimo ali pa razdelamo, ne? Je sledeče. Dejstvo je, da muslimani pobijajo svoje brate v veri. Ravno tako, kot pobijajo svoje nebrate po veri. Če pogledamo vse teroristične napade, vse vojne, vse, kar se je dogajalo, to, kar ste vi prej tudi rekli, da se absolutno s tem strinjal, ne? Veliko beguncev in migrantov je žrtev vojne v Siriji, kjer so tudi med njimi seveda žrtev muslimani. Jaz mislim, da okrog tega ni dobenega dvoma, ampak pogrešam pa bolj energičen odpor muslimanskega sveta do tega. Vi? Ne? Ja. Ja, se je problematično, tudi se Evropa je imela 30-letno vojno, ne, med protestanti in katoliki. Zdaj imamo šiite, sunite, ki se pač že res od vprašanja Mohamedovega nasledstva tolčejo, če rečem, ne, in seveda je to velik problem. Smej samo med klic. 30-letni vojni so še komunikacije bile slabše, pa se niso mi tako reformirati. Ja, zdaj, vi ste omenili muslimansko bratovščino, mi se moramo seveda vprašati in potem vse te družbe, ki so kasneje nastale, seveda naslanjajo se na vahabizem saudski, ne, in prvo vprašanje, ki ga moramo se zastaviti, seveda, kakšni pogoji so se ustvarili, da lahko takšne skupine nastanejo, ne. Mi vedno vidimo posledice, nikoli se pa ne vprašamo, kaj je to povzročilo. Ne? In muslimanska bratovščina je nastala kot posledica kolonialnega zavajevanja v Egiptu. Nemcu, Angležu. Tako. In seveda generira eno tako tudi zatiranje, potiskanje, ne? V bistvu teptanje, tudi rečemo religijske, muslimanske identitete, ki bi lahko bila odprta, rečemo sufijska, ali pa tudi tradicionalna, sunijska, hanafijska, kakorkoli, in seveda še malo kaj drugega, potem v neke skrajnosti, v neko radikalizacijo. Ne? In zdaj muslimanska bratovščina seveda je poskus nekega preporoda v smislu neke nove, bom rekla, samozavesti muslimanov, ki jim je bila odvzeta, ne? Na podlagi kolonialnega zavojevanja. Zdaj,
te grozljive tvorbe, ki ste omenili, predvsem mislim z eskalacijo islamske države, pa seveda ta problem, govorimo ne, o tem dualističnem spopadu manihejskem dobesedno, dar al-islam, dar al-harb, dežela vojne ali pa dežela kaosa, dežela islama. Ne. In zdaj v teh kontekstih seveda ne, to zavojevanje, zdaj kdo je pravi musliman, ne, se tudi postavlja pod vprašaj. Zdaj, kot vemo, islam seveda nima neke vrhovne avtoritete, ne, tako kot ima krščanstvo, ne, oziroma rimska katoliška cerkev ima papeža. Ne. V islamu tega ni, imamo tudi lokalne avtoritete, ki včasih ne, seveda, so lahko zelo ekstremne ne, in si pridobijo svoje pozicije, tako kot samooklicani kalif al-Bagdadi, vodja islamske države. Ne. Zdaj, hočem reči, tukaj so te skupine, lokalna trenja, to je zelo, bom rekla, seveda živo, zelo tudi seveda težko, obvladljivo, ne, te trenja situacije prepoznati. Jaz mislim seveda, da velik del krivde je gotovo na teh kolonialnih posegih. Zdaj, mi smo se že vsi, pa tudi premalo morda preuprašali, tudi že samo obtoževanje in tako naprej, vse to je že seveda bilo na dnevnem redu. Zdaj, kako naprej je pa seveda tisto vprašanje, ne, kaj narediti, ne, zdaj, ali spopad ognja z ognjem, fight fire with fire, to vemo, da ne pripelje daleč, ne, kaj so nove metode, ne, kakšne, kako, kako, ne, to je pa vprašanje za milijon dolarjev. Hvala. Sam mislim, da kolonializem seveda ima svojo težo, ampak ljudje tam niso lutke, niso marionetke, niso verčki in so se različno odzivali. Poleg tega, predim govorimo kaj veliko o kolonializmu na tem koncu sveta, moramo vedeti, da je to bilo vse turško cesarstvo. Tam niso Evropejci med strašili. Brez dovoljenja Turkov, Carigrada, odnosno bi, ko je že Istanbula, ti nisi mogel v Turčijo. No, in Napoleon je 1801, če se ne motim, Turkom vzel Egipt, je tjel korako in to je sprožil domačo revolucijo z Magdej načelom, ki so nagnali za Napoleon, so prišli Francozi, ne, ko so ga premagali, ja, pardon, Anglič. In potem je Magdi, Mesija, pregnal za nekaj časa Angleže. To je bila kar huda vojna na področju Egipta in Sudana. No in Alžirijo, to je edina, ki je bila kolonija, so vzeli Francozi, kolonija v 19. stoletju. Medtem, ko države Bližnjega vzhoda so potem dobili Francozi in Angleži mandat leta 23, da bi očuvali mir. Meje, ki so potegnali, so naredili take, da je bilo pač njim v korist. Imeli so domačo lokalno podporo in seveda domače lokalno nasprotovanje. Ker elita, ki je bila prej pod Otomani na oblasti, je jasno za prihodov drugih, padla in tisti, ko so bili prej daleč od korita, se jim je pot tja odprla. Hočem sam to povedati, ne moramo vsega izpeljevati iz kolonializma. Stvari so veliko bolj zapletene, tu so akcije, reakcije, interakcije in celotna mednarodna situacija. Vse stvari so se začele, bi rekel, podirati s tem, ko se je podrlo Otomansko cesarstvo. Podrlo se po prvi vrsti zaradi tega, ker so se Arabci na jugu cesarstva začeli upirati in naredili revolucijo. Kdaj so naredili? Sredi 19. stoletja, ko je hotel sultan reformirati državo. Prepovedal je, ukinuo je suženstvo, odgovor je bil, od Arabcev, ne moreš ukinati suženstva, ker ga Allah dovoljuje. Drugo, dal je izenačene pravice nemuslimanov z muslimani, državljanske pravice. Ti ne moreš tega delati, ker dobni musliman v muslimanske državi ne more biti enakopraven musliman. In
kar je bilo pa najboljše, ženskam je dal nekaj pravic. To je bilo pa absolutno nesprejemljivo, ker se ve, kje je položaj ženske. Arabci so se takrat v imenu čistega islama uprli otomanskemu cesarstvu in so ga od znotraj rušili. Seveda so bili tam tudi polo cunaj pa drugi sovražniki. Ampak če imaš ti v jabolku črva, pa je kar težko, da ne bo zagnilo, pa ga veter stresal. Ne? No in ko se je ta imperij pač porušil, se je začel ves ta cirkus, ki smo še danes pričali. Bi pa rad vseeno povedal, toliko je govora o tej delitvi držav, ki so bile tam, ta sistem je funkcioniral. Jugoslavija je v 70-ih letih dvakrat propadla. Ta sistem je funkcioniral 100 let. Zakaj je funkcioniral? In bi še funkcioniral. Angleži in Francozi so tako naredili, da so dali manjšinam v tisti državi oblast. V Iraku so bili v večini šiiti, so imeli oblast suniti. In ko si ti manjšinci na oblasti, si prisiljen se pogovarjati, iskati kompromise. Ko si večinc, udariš po mizi, po moje bo, pojte se soli. A ne? V Siriji so bili pa manjšinci aluiti, kristijani, pa druzi, pa še dosti teh šiitskih sek, so pa njim dali oblast. In potem je ta sistem nekako funkcioniral. Z to drugo intervencijo Američanov so porušili Irak, suniti so rekli, zdaj imamo pa dost, da nam manjšina vlada, pardon, da nam šiiti vladajo, prej so mi bili na oblasti in dejansko ta vojska, izšolana vojska od Sadama Huseina, oficiri, so med ustanovitelji tega ISIS-a. Ta pa zdaj, da pritegne ljudi, veste, to je pa zdaj pa že trženje tukaj. Ne? To je zdaj svetovni tržni terorizem, ti rabiš klientelo. In od to ta njihova strahovita promocija po omrežju, ker boš vedno našel dovolj frustrirancev, ko bojo prišli tebi, ki imajo poln kufer vsega in zdaj bomo pa mi naredili drugače, zaradi tega, ki imamo pa poln kufer, bomo pa podrli. Vete, Al-Kaida je še bila ideološka. Se je še borila za neke ideološko-verske cilje, rečemo. Tu je zdaj komercializacija terorizma. In spretno to obvladujejo in delajo. Kakšno bo pa na naprej razvoj, pa ne vem. Ja, Marjana, vas bi še na to temo malo izval v tem smislu. Ne? Zdaj, če recimo vzamemo zadeve tako, ne, da tako malo recimo, če povzamem že od vsega začetka, ne, ste prej malo relativizirali to zgodbo, celoti tudi, ne, tudi migrante, begunce in tako naprej. Če bi to bila samo migracija tistih, ki so res vojne žrtve, ne? Potem jaz mislim, da ne bi imeli nekih velikih problemov. Ampak v ozadju je pa vendar je ideologija. Ideologija nekega, neke države, ideologija nekega nasilja. V ozadju je tudi načrt prid v Evropo. Celo načrt zrušiti Rim. Torej, ni čist tako nedolžno bi rekel, da gre samo za neke skupinice, ki se jih sicer moramo malo bati, ampak so obladljive. Ja, ne. Lahko se zveni tako, da se sliši, da so samo skupinice. Vsekakor smo priča pojavom, ki priča o tem, da niso nedolžne določene skupine. Tako da tukaj ne zagovarjam teze dejansko, da bi bilo popolnoma nedolžno, da so vsi prišljeki, migranti v Evropo dobronamerni oziroma v slabših ekonomskih ali pa drugih družbenih pogojih in da so samo zaradi tega prišli.
Meni se, kar se meni zdi tukaj problematično, je to, da tudi Evropa v tem smislu sklepa kompromise. Naprimer, zdaj sklepamo sporazum s Turčijo, da oni pač zadržijo migrante, ker so kulturno bliže, ker so religijsko, pač ker so muslimani in se zadržujejo, naj bi se zadržali v Turčiji. Dejansko v Turčiji imamo kršitev človekovih pravic, Kurde, potem človekove pravice z področja javnega izražanja medijev, tako naprej. Evropa to zagovarja, krati podpira turški režim. Potem imamo tu, recimo, Libijo, ali pa ne vem, imamo sisteme, ki so dejansko, ki niso v skladu s tistim, kar Evropa načeloma zagovarja kot človekove pravice, ampak to podpira posredno, tako da financira, pač namenja toliko in toliko sredstev. In tudi recimo zdaj vidimo v Evropi, določene članice se nasprotujejo temu, da bi se financiralo določene sisteme, ampak, mislim, hočem reči, ideologija je tu obojestranska. Mislim, mi načeloma smo proti temu, da bi uvažali, da ima več, to bi rekel, teroriste. Po drugi strani pa podpiramo režime, kjer se tudi takšni formirajo. In potem smo tako v nekem precepu, ki ni najbolj enostaven za odgovori. In dejansko si tudi sami jamo kopljamo na tračin. Ne vem, to asociacijo sem dobila ob vašem vprašanju. Spoštovani sogovorniki, še bi kdo želel kaj na to temo komentirati, če ne, ker je ura 9 pa 7 minut, imam jaz še eno zadevo, ki bi jo rad predstavil nocoj in boste dobili po tistem še zaključno besedo. Okay. Če lahko mogoče sam še eno reč rečem, ne, mogoče da nakažem malo rešitev. Mislim, da stvari niso tako temne, Ivan je že omenil, mi se v Evropi moramo izkopati gotovo iz te religijske nepismenosti. Zaradi tako visoke rodnosti jasno, da tradicionalne islamske inštitucije niso mogle pokriti versko izobrazi vseh teh množic. In je nastal nekako sporedni islam. Rečemo recimo množični ljudski, ki se bolj ali manj omejuje na pet stebrov islama, na neko obrednost. A ne? No, ampak kaj se zdaj dogaja? Zdaj vidimo, da se je zgodila ponekod revolucija, kar pomeni, da so se namnožile stranke. In to so se namnožile stranke, ki se sklicuje na islam. Znamo Egipt. V Egiptu so bili muslimanski bratje, svoja stranka, islamisti svoje stranke in salafisti so se pojavili. Salafisti po definiciji bi morali biti najbolj zadrti. A veste, s kom so se združili, da so prišli na oblast? Z sekularisti. Kaj to pomeni? To pomeni, da ti zdaj zagovarjajo tudi versko svobodo. Najbolj oni muslimanski brati, najbolj oni islamisti, nismo salafisti, ampak hočemo, da nas pustijo biti salafisti. To je kar pomemben napredek. Drugo, stopnje rodnosti pada. Vse islamske arabske države so danes pod 3%, Severna Afrika, Egipt, Tunizija 1,9 je tako kot Nemčija. Spremenil se je odnos moški ženska, ker so ženske tudi šle v šol. In v tem okviru spremenil se je odnos do avtoritete, otroc, mladina je pismena, starši niso. In otroc potem vodi starše neobratno. Tretja sprememba, ki je pa zelo pomembna, ki pa jo do zdaj niso tako zaznavali, je pa konec rodinskih porok. Poročali so se bratranci,
Dva brata sta se zmenila, ti imaš mojo hčerko, tvoj sin ima mojo hčerko, moja hčerka ima tvojega sina. To so bile zaprte pol družine. Zdaj pa, ko je to padlo procentualno zelo hudo, se neka družina odprla. In ti trije elementi so naredili to, da dobimo bolj zindividualiziran islam, ki pa dodatno zdaj uhaja tradicionalnim inštitucijam. In se preko neta navezuje na karkoli. In zaradi tega jaz mislim, ta spoznanja v zadnjem času bi nas morala pripeljati do tega, da etabliranim verskim skupnostim omogočimo, ker delujejo konstruktivno družbeno, omogočimo, da formirajo svoje pripadnike in da imajo glas v družbi, da oni povejo, kdo so, kaj so, kaj so njihove vrednote. Hvala. Zdaj, jaz sem se obrnil na nekoga od Slovencev, ki živi v tem dramatičnem delu sveta, iz katerega prihajajo hude stvari. Ne bom povedal imena zdaj tu, ker nekatere stvari so morda pa vseeno dokaj delikatne. To pismo je kar dolgo, tako da bo trajalo, mislim, da enih 9 minut, ko bom bral. Vendar se mi zdi tako, da nocojšnji večer po naši akademski debati dobro zaključiti z konkretnim človekom, ki na svoji koži odblizu stvari doživlja. Značilnost kristijanov na Bližnjem vzhodu je, da so bili vezani na duhovna središča v samostanih, ki so služili kot žarišče duhovnosti in liturgičnega življenja. Kljub prihodu islama v 7. stoletju so spričo velikih žrtev in prizadevanja obstali vse do današnjega časa. Skozi stoletja so redno doživljali različne vale preganjanj, vendar so danes navzoči v Iraku, Siriji, Libanonu, Siriji. Temu bi lahko rekli nerazumljiv čudež vztrajnosti in zvestobe, ki ima svoj izvor v ljubezni do Kristusa. Sodelovali so tudi v družbenem in političnem življenju islamskih kalifatov. Muslimani so grško filozofijo sprejeli preko kristijanov, ki so imeli visoko razvito prevajalsko dejavnost. Nekaj podatkov. Današnja situacija kristijanov na Bližnjem vzhodu je tragična. Če gledamo širše po celem svetu, je po podatkih OSCE-ja vsako leto na svetu pobitih 150 tisoč kristijanov. To je podatek, ki je zastrašujoč. Od svetoče skupnosti iraških kristijanov, ki je štela 1,5 milijona oseb, jih je ostalo 450 tisoč. 70% iraških kristijanov je moralo. Leta 1920 so kristijani v Siriji predstavljali 30% prebivalstva, še leta 2011 jih je bilo 2 milijona, danes jih je v Siriji okrog 400 tisoč. To, kar se dogaja po obeh iraških vojnah v Iraku, to, kar se dogaja v Siriji po letu 2011, je strahotno rušenje vsakešne človeške civilizacije in sistema, ki bi nudil človeku vredno življenje. Zato je logično, da je prišlo do eksplozije begunskega vprašanja. V osnovi gre za velik spopad med šiiti in suniti. Vendar je ta spopad razen mnogih terorističnih skupin proizvedel monstruozno gibanje ISIS, ki temelji na apokaliptični ideologiji zadnjih časov, v katerih imajo protagonisti islamske države v rokah vlogo razsodnika sveta. Džihadiste podpirajo različne muslimanske države, tako finančno kakor z orožjem. Njihovo delovanje sega v najbolj komplicirane kanale mednarodne kriminalne ekonomije, kode se steka umazani denar. V Siriji je življenje možno le še v velikih mestih, Damask, Halep, Latakija, Dar az-Zur. Vendar je tudi Halep in Damasko že skoraj nemogoče živeti. Ni vode, ni dovolj hrane, ni osnovnih potrebščin. Zato se val beguncev v sosednjih deželah nenehno večal. Od tod pa so ljudje šli preko morja do Grčije naprej. Potrebno je omeniti, da je vsa dejavnost prevozov preko morja organizirana strani tujih mafij, največ denarja za prevoz pa gre prav gotovo v roke ISIS-a. Podatki pravijo, da v letu 2015 zaslužek za prevoz ljudi preko morja znaša med 3 do 6 milijard dolarjev. Sedaj je za Turčijo potrebna viza. Brez vize pa je mogoče priti še vedno po kopnem na področju, kjer Turčija meji s Sirijo. Prevozi v Grčijo pa se nikakor ne manjšajo,
in se ne bodo ustavili, dokler ne bo dokončne politične rešitve na širšem nivoju. Kristijani v Iraku in Siriji so popolnoma izginili iz podeželja. Ne le, da ni pogojev za življenje. Vasi, cerkve in samostani so porušeni, kristijanom pa ni preostalo druga kot bežati, da si rešijo golo življenje. V zahodnih predeljih Sirije naj bi bilo še nekaj tisoč kristijanov v obkoljenih področjih, vendar ne morejo niti zbežati, ker bi jih na poti proti turški meji pobili. Situacija je za vse civilno prebivalstvo nevzdržna, vendar so kristijani glede na muslimane še veliko večje nevarnosti in nimajo nikogar, ki bi jih varoval. Tudi v Turčiji so kristijani zadnji med zadnjimi. Tisti, ki pod pokroviteljstvom Združenih narodov čakajo na vizo, ne morejo najti dela, samo zato, ker so kristijani. V begunskih taboriščih pa zaradi težkih razmer ne morejo živeti. Poznam primere, ki so bili zaničevani in poniževani zaradi svoje verske pripadnosti. Iz Istanbula so jih razselili po celi Turčiji v manjše kraje, kjer je delo še težje najti. Imel sem na skrbi dve družini, katerima bi rad pomagal priti v Slovenijo po legalni poti. Poskušal sem na različne načine, vendar brez uspeha. Po 6 mesecih čakanja so obupali in se odločili, da gredo preko morja. Eni družini je uspelo priti čez, druga družina pa je poslala le mlajšega sina, ki ima komaj 16 let. Mati vdova se je z dvema otrokoma vrnila nazaj v Halep, kjer kristijani živijo oblegani v strahu za svoje življenje. V tem primeru je najbolj žalostno to, da je tistim, ki gredo po nezakoniti poti, lažje priti do cilja, kot tistim, ki bi po zakoniti poti. Če boste vprašali muslimana, kaj je bistvo njegove religije, vam bo s prepričanjem odgovoril. Mir. Islam je religija miru. Potem pa se postavlja vprašanje, kako je mogoče, da so bratje muslimani pobili na tisoče svojih bratov v Bagdadu, ki so umrli samo od eksplozij in bomb, nastavljenih civilnemu prebivalstvu. Ko se soočamo z nasiljem v imenu islama, se težko predstavljamo, kateri islam naj bi bil religija miru. Islam, ki se predstavlja, da mora vladati svetu, islam, ki se pojmuje kot edini pravni sistem katerekoli družbe, islam, ki se pojmuje kot edina politična ideologija, ne more biti religija miru. Ne smemo in ne moremo dajati vseh ljudi v isti koš. Tudi muslimani so najprej ljudje, tako kot vsi ostali, dobri in slabi. Vendar se postavlja vprašanje, kako to, da teroristi najdejo v upravičenje za svoje ravnanje v svetih besedilih islama. Kaj je značilno za islamistično-teroristično gibanje ISAS in drugih teroristične organizacije? Rušenje vsakešnjega sistema vrednot, ki bi bile utemeljene na naravnem ali nekem mednarodnem pravu. Ne priznavajo katerih koli mednarodnih norm, človeških pravic, človekovih pravic ali kakršnekoli človeškega dostojanstva. Pobijanje civilnega prebivalstva brez usmiljenja. Preganjanje vseh, ki ne pripadajo sunitskemu islamu. Uvedba širijatskega prava v njegovi najbolj skrajni posledici in uresničitvi. Izsiljevanje, kristijani so prisiljeni, da plačajo poseben davek, določen za kristijane po širijatskem pravu. Prodajanje žensk na trgih. ISIS izvaja radikalno čiščenje prostora. Pobija, ugrabi, izganja, izsiljuje. Uporablja vse najmodernejšo tehnologijo komunikacije, ki služi propagandi in ciničnemu prikrivanju resnice. Diabolično izživljanje nad nedolžnimi žrtvami. Primerov za to je ogromno. Omenim najlej strahoto, ko so libanonskemu vojaku, kristijanu, izrezali srce, ali pa ko so pobili 10-letne dečke, ki so igrali nogomet, ker je to v njihovi islamski državi prepovedano. Napadi na cerkve, atentati, ugrabitve škofov, duhovnikov, redovnikov ter laikov. Trenutno je v Siriji ugrabljenih okoli 300 oseb. Pred kratkim je mlad palestinski kristijan vprašal, zakaj nas muslimani sovražijo. Nisem znal odgovoriti, na to pa je on sam odgovoril, vendar odgovora ne morem zapisati. Vem, da v Turčiji v mnogih primerih po šolah že otroke učijo, kako je krščanstvo lažna religija. Navedel bi lahko veliko primerov skrajno negativnega pogleda na krščanstvo, časopisi, televiziji ali drugih medijih. V različnih bratovščinah ne učijo drugega kot fundamentalistično interpretacijo svoje religije. To pa pomeni,
samo mi in nišče drug. Največji problem islamističnega gibanja je ideologija kot družbeni projekt, ki temelji na sovraštvo, izhaja iz prastare monoteistične interpretacije Boga kot ljubosumnega Boga. Vse ideologije so prinašene na svoj način zlo, vendar so bile ateistične. Ideologija ISIS-a pa naj bi se napajala na najvišjih virih islamskega razodetja in v svoji lastni interpretaciji sveta ustvarja sovraštvo do vseh muslimanov. Redko kdaj se je v zgodovini gojilo tako čisto sovraštvo do človeka. V tem sovraštvu pa se kaže diabolično zla, ki presega vsako človeško logiko. Vse smo vendar že na področju metafizičnega. Tisti, ki ubije v imenu Boga, je izničil Boga z lastno idejo. To pa je v bistvu že najvišje malikovanje, čaščenje malika, ki ga je postavil na mesto Boga. To je ateizem, zato je za ta ateizem najbolj perverzni obliki tako dobro, zato se ta ateizem najbolj perverzni obliki tako dobro ujema z določenimi ideologijami Zahoda. Zato je krščanstvo na Bližnjem vzhodu tako lahek plen apokaliptičnega jezdeca. Tako patriarh sirokatoličanov, Ignacij III. Josef Juna, upravičeno trdi, da Zahod ni hotel preprečiti konflikta v Siriji, ko je to bilo še možno, ko je vzdrževal spopad v nedogled, je izdal kristjane na Bližnjem vzhodu. Največji problem beguncev v Evropi ne bo v integraciji, pač pa v sovraštvu, ki ga islamistična gibanja uspevajo porojevati v dušah svojih pripadnikov. Tisti, ki sovražijo, so sposobni zločina. Samo inkarnirano sovraštvo je zmožno rušenje, kar je sveto in pobijanje. Samo sovraštvo, utemeljeno na delitvi sveta med dobre in slabe, med verne in brezverne, je sposobno rušiti cerkve in očistiti svet vsakešne sledi, ki bi spominjala na neko drugo preteklost, ki ni lastna islamu. Tragedija krščanstva na Bližnjem vzhodu je dokončna, tako velika, da je ne bo mogoče nikdar več popraviti. Ali ne pravi 137 psalm. O babilonskih rekah smo sedeli in jokali, ni drugega. Samo zgodovina bo mogla kdaj povedati o močeniških posameznikov in skupnosti, ki so zrli smrti v oči pred puškami in pod bombami, a ne bo nikoli mogla izraziti skritega topljenja tistih, ki so objokovali svoje ljubljene, ko so jih spremljali k zadnjemu počitku, tistih, ki so jokajoč zapuščali svoje domove. Marija, žena iz Apokalipse, mati cerkve, naj prosi za svoje otroke. Zdaj, če mislite, da treba še kaj komentirati, vam dam mikrofon. Jaz mislim, da ni potrebno komentirati, ampak biti nekaj povedati. Ja, poleg sovraštva bi rekla, da je v Evropi tisto, kar lahko niči Evropo sprav. Dejansko prej je bilo vprašanje, če se mlačno odzivajo v tistem svoje skupnosti na skrajnosti. Zaradi strahu se najbrž tudi sami ne odzivajo. Ampak tisti strah, ki hromi Evropo, je ta, da človekove pravice in demokracija ne morejo odgovoriti na nasilje. In vprašanje, ki si ga jaz postavljam, je kako odgovoriti dejansko na nasilje. In edini odgovor, ki se meni postavlja, je ta, da si morajo Evropejci bolj jasno zgraditi lastno identiteto, zavest o religijah, o kulturi, o vsem, kar se stavlja tradicijo in dejansko se postaviti kot enakopraven sogovornik, ne kot ustrahovani, boječi palček, kot je rekel recimo Kissinger, je rekel, da je Evropa na političnem področju palček. Mislim, zato ker recimo na ekonomskem je velikane, na političnem je palčnik, na vojaškem črv. Se pravi, nima moči in stvariti močnost lastni identiteti in to se mi zdi. Poleg sovraštva je to vedno preseč strah. Ja, če se kar navežem, Evropa se vedno na žalost zbudi 5 minut čez 12. Bojim se, da tudi v primeru vzhodnih kristjanov, jaz sem globoko pretresena, ko sem to pismo poslušala, namreč zato, ko sem tudi sama
upletena na nek način v to zgodbo vzhodnih kristijanov. 2013 sem dol pol leta raziskovala v regiji Tur Abdin na turško-sirski meji. In še zdaj seveda smo v tesnih stikih, tako da praktično vsak mesec vem za koga, ki ni več, bodi si živ, bodi si več na tem teritoriju, praktično izginjajo ljudje, kristijani, tako kot ste rekli, iz Iraka, Mosul je padel, Kamišli obkoljen, praktično vsakodnevno nove novice prihajajo. Ne? Mi kaj dosti seveda vzhodnih kristijanih ne vemo, teh informacije prihajajo zelo, bom rekla, parcialno, če sploh z nekim interesom. Zdaj se trudimo v zadnjem času, da bi postavili inštitut vzhodnih kristijanov, kjer bi ohranili njihove manuskripte iz 4. stoletja, so še vedno neprevedeni, neohranjeni, podvrženi gnitju, propadu, v nemilosti, bom rekla, političnih sil, ne bom zdaj imenovala določenih, ker pač ne želim, se izpostavlja določene države pa določene politike tukaj, ampak vendarle, ne, jaz mislim, da je to ena velika ignoranca, tudi, bom rekla, tudi seveda strani Evrope v tem smislu, da bi lahko vendarle podprla, ne, tudi to, po drugi strani pa jasno, ne, kako dejansko ohraniti to starodavno, rečemo krščansko, tradicijo v tem prostoru je seveda velik zalogaj, ne, in gotovo osveščanje, pritiskanje na določene vlade in jasno in glasno pač protestirati. Ne. Zdaj, če konkretiziram zaseganje tudi v Turčiji teritorijev krščanske manjšine, ne, Mor Gabriel, samostan star iz 5. stoletja, ki si ga potem v določenem ozemlju seveda začela lasti turška država in tako naprej. Vse to seveda je treba jasno postaviti pred Evropsko sodišče, rečemo, za človekove pravice. Jaz vam sem tudi resen, ko to slišim. Je pa, tako mi pride misel, da odkar postaje samostojne države, rečemo, po letu 60, do 2000, to je v 40-ih letih, je popolnoma na tem področju izginila judovska populacija, ki je štela malo manj kot milijon. Na pretesljiva knjiga z naslovom Tihi holokaust, antropolog Šmuel Trigava jo je pred takšnimi 3-4 leti objavil. To se je zgodilo v mirnem času pod bolj kot ne sekularnimi režimi, nekoliko socialistov, čemu socialistično usmerjeni. No, zdaj, v vojnem času se pa očitno ost močno obrnila proti kristijanom. Čeprav so že tudi prej na njih pritiska. Če gledate po Franciji, po Nemčiji, bodo nenadoma zagledali cerkve nenavadne oblike. To so ljudje, ki so pred 30-40 leti že zbežali iz teh koncev. Ti obredi vzhodni so si postavili svoje cerkve, sam sem tudi videl v Združenih državah. Ne? Tako da to je proces, ki traja, zdaj pa v zadnji fazi. Poleg tega veliko dobrih besed je bilo v Evropi vedno rečeno o Turčiji in o tem, kako je treba integrirati. Danes je v Turčiji manj kot 100 tisoč kristijanov, že več kot 30 let je zaprto bogoslovje, carigrajskega patrijarha, da ne more posvetiti nobenega svojega duhovnika. Oblast zahteva, da je patrijarh turški državljan, a ne? In če se ne morejo šolati, kako naj bo naslednji Bartolomeja še turški državljan, kjega bo je našel. Nekako cilj, ki ga je imela Turčija, je to takrat, da pride v Evropo, bo pač etnično, bo pa versko čista, ne, ne bo več kristijano. Je pa treba povedati, da v Turčiji živi 20 milijonov alevov, to je ena sekta šiizma, ki pa nima nobene pravice. Tudi veru mora poslušati sunitski, ki ga pač predpisuje tam država. Tako da tudi tiste države, ki so, tekako rečemo, zglede in jih mi dajemo še kaj za zgled, dejansko so skrajno neprijazni do drugih. In če še zadnja beseda,
moram pa reči, da tole poslušanje zdajle mi je pa takoj priklicalo v spomin Solženicinov otoče Gulag, tam piše podobne reči in mogoče kdo pravi 7000 dni v Sibiriji od Steinerja, tam je enako. Tak da primat za take reči nimajo isti slovci. Vse religije imajo eno stvar skupno, molitev. In zato predlagam, da našem vsešnji večer zaključimo z molitvijo pa študentko, ki ima to pripravljeno. Najvišji, vsemogočni, dobri Gospod, tebi hvala, slava in čast in ves blagoslov. Tebi, najvišjemu, edinemu pristoji in nišče ni vreden tebe imenovati. Hvaljen moj Gospod vsemi tvojimi stvarmi, posebno soncem, velikim bratom, ki razsvetljuje dneve in nas. Lepo je in velikem sijaju žari, tebe najvišji od seba. Hvaljen moj Gospod sestri luni in zvezda, ustvaril si jih na nebu jasne, dragocene in lepe. Hvaljen moj Gospod, bratu vetru in zraku, v oblačnem in jasnem sploh vsakem vremenu, s katerim ohranjaš svoje stvari. Hvaljen moj Gospod v naši sestri vodi, mnogo koristi ponižna, dobra in čista. Hvaljen moj Gospod v našem bratu ognju, v katerem nam noč razsvetljuješ, lep je in vesel in krepak in močan. Hvaljen moj Gospod naši sestri zemlji, ki nas kakor mati hrani in nam gospodini in prinaša različno sadje in pisane rože z zelenjem. Hvaljen moj Gospod v onih, ki se zaradi tvoje ljubezni odpuščajo in prenašajo slabosti in trpljenje. Blagor njim, ki ostanejo v miru, zakaj ti, najvišji, jih boš kronal. Hvaljen moj Gospod v naši sestri smrti, ki nišče v življenju ne uide. Gorje njim, ki umrjejo v smrtnem grehu, a blagor njim, ki počivajo v tvoji najsvetejši volji, zakaj druga smrt jim ne bo mogla storiti žalega. Hvalite in poveličujte mojega Gospoda in zahvalite se mu in služite mu veliki ponižnosti. Hvala svetemu Frančišku za njegovo molitev, ki smo skupaj z njim zmolili. Hvala mojim sogovornicam in sogovorniku. Hvala tudi vam za vašo navzočnost in vam želim, da z Frančiškovo molitvijo odidete domov. Lahko noč. Hvala.